Osnovni namen prireditve je sicer druženje traktoristov, je pa to tudi priložnost, da si izmenjajo mnenja, ideje, da si povedajo, kakšne imajo plane za naprej, da vidijo kmetijsko mehanizacijo, katere podjetniki razstavijo. Svoje traktorje vseh znamk in starosti pa so razstavili tudi kmetje. Največje teh domačih vaščanov iz krajevne skupnosti Radovica, pridejo pa iz celotne Bele krajine. Najdlje je prišel iz Rožnega dola, iz Brezove Rebre in pa recimo iz Črnomaljskega konca je nekaj. Po nekaterih ocenah je v Beli krajini veliko več kot 1000 traktorjev. In če ne bi bilo dežja, bi jih bilo na traktorijadi zagotovo veliko več, pravi Matekovič. Vsaka hiša recimo v naši vasi ima povprečno 2 traktorja. En je bolj recimo za vinogradniška dela in je manjših gabaritov, en je bolj za gozdarska in pa za večje dela na njivah in pa recimo v gozdovih. Je pa res, da ni neke velike nabave novih traktorjev. Recimo povprečna starost enih traktorjev, ki je v krajevni skupnosti Radovica, je kar tam 30, 35 let pa naprej. Več kot 60 let pa je star traktor, ki je pritegnil največjo pozornost obiskovalcev tokratne traktorijade. Ja, to je en posebnež. To je traktor Bauc, letnik 1952. Volka je v celoti obnovil, čeprav z njim ne namerava delati. To je bolj za hobi. In kaj delate z njim? Nič, vozim se. A takšnih, ki bi imeli traktor le za zabavo, je v Beli krajini malo. Ljudje namreč vedno bolj obdelujejo zemljo, zato so pripravljavci traktorijade prepričani, da bo njihova edinstvena prireditev vsako leto bolj obiskana in da se jim bodo, ko meje ne bo več, pridružili tudi traktoristi z Hrvaške.